Sma tim brenda Offer Jewelry in v bistvu recimo koncept najnega oblikovanja je, bom začela z samo predstavitvijo blagovne znamke, ki je pač predstavlja se večinoma mednarodno. Koncept oblikovanja je konceptualni že od samega začetka, že najna prva kolekcija, ki je bila poimenovana Olga Faces Rock, iz katere je bil tudi izpeljanka za najin brand ime, se je nanašala na to, da sma upodabljala portrete kolegov, prijateljev in jih dajala na nakit. Potem smo šla na notranje organe, to je bila druga kolekcija Inside Out, kjer smo čustva prenašala v notranje organe, recimo in to podala tudi na zunanjo stran. Ne. Uporabljamo različne materiale in v bistvu smo se na začetku dosti igrala z samim konceptom zgodbe, z objekti, ustvarjala nakit, ki je so bili manjše plastike, umetniška dela, ki se pač izražajo in se podobljajo na telesu. In na to smo nekako zašla tudi na področje 3D tiskanja z podjetjem Ortotip, ki je bil takrat zelo odprt za iskanje novih principov obdelovanja in oblikovanja. In te prototipe, ko smo jih takrat izdelala, je dobil v roke Andrej Skok in videl v tem potencial za neko kolekcijo, modno kolekcijo. Odnesel te kose Maši Ma, to je oblikovalka, ki ustvarja blagovno znamko na Kitajskem. In tako smo začeli z našo prvo predstavitvijo na Pariškem tednu mode. Spet ponovno je bila zgodba, je bila zelo pripovedna, Winter Garden. Midva smo ugotovila, da lahko s temi izdelki, ki so izdelani v poliamidu, delamo zelo lahkoten, zelo precizen nakit z ogromno detajli, noter so kristalčki zmrznjene narave, ujeti v te ogromne pač modne uhane, ampak so zelo, kako bi rekla, prezentativni na modnih pistah, podajajo zgodbo že sami za sebe. In potem smo nadaljevali to zgodbo naprej. Tako, ujela sva se midva, recimo ne kot tim, ujeli smo se tudi z pač Mašo Ma, ujeli smo se z Majo Mehle, pa še z mnogimi drugimi oblikovalci, delamo na njihovih zgodbah, prenašamo naše zgodbe v njihovo podobo in jim zaključujemo recimo celostno podobo pač na modnih revijah. Medtem, ko smo raziskovali, mi da skozi raziskujemo nove stvari in tudi v 3D tehnologiji recimo ne smo raziskovali, kaj se da še dodelati. Ne. Imamo zadeve, ki so lahko zelo detaljne, težko izvedljive na drugačen način, kot v 3D tehnologiji, ki se dajo barvati, dodaja se lahko kovina, dodaja se lahko naravni materiali, lahko se kristali, recimo ne, kot tu so pač, od tega, da lahko 3D tiskam, oblikujemo, potem prenašamo to v kovino in v usnje, v druge stvari, recimo ne delamo kombinacije, delali smo tudi sončna očala, kombiniramo materiale od srebra, recimo zlata, dragih kamnov in tako smo v bistvu na naši zadnji kolekciji, ko smo jo delali skupaj, ko je bilo pa zdaj oktobra v Parizu, kjer je pa zajeta, se mi zdi, da cela ta najna raziskovalna pot, recimo na tega, kar smo delala z 3D oblikovanjem in drugač raziskovanjem nakita. Zdaj gre pa Rok naprej na blagovno znamko. Okay. Čisto na hiter, no, zares v bistvu malo povedal o konceptu Offer-a. Vse skupaj se je začelo zelo slučajno, to v bistvu najna prva kolekcija bila pač čisto neko raziskovanje dveh dizajnerov med sabo. Nisem imela zares nobene vizije, niti nekega poslovnega načrta, v bistvu vse skupaj zelo spontano ratval. Ampak glede na to, da po prvi kolekciji, ne vem, recimo 2 leti, 3 leta kasneje, so se pojavila na prvem tednu pariškega Fashion Weeka, so v bistvu se mogla malo vprašati, kaj sploh želiva v bistvu narediti midva kot brand kot tak. Ne. Tako da prišla se do teh 5 točk, nekje si želiva biti manjša, ekskluzivna blagovna znamka, specializirana v sodelovanje z drugimi blagovnimi fashion dizajnerji. Nek prodajni moment so predvsem neke botične prodajalne oziroma konceptualne trgovine.
zelo naj zanimajo nove tehnologije, kar pomeni, da smo tudi v smislu 3D printinga zelo odzivno na trg. To pomeni, da v bistvu zares mi, da nimamo nekih velikih zalog nakita, ampak se pač vračava takrat pač glede na popraševanje. Zdaj recimo, če bi dobila recimo 100-200 kosov printanih uhanov za narez, bi bilo to zelo enostavno tudi spela zares, ker pač dobiš ti printer objekt in ga samo finiširaš doma. Kar se pa tiče neke ciljne skupine, so bolj tek izkušenj prišla do tega, da so v bistvu to ljudje, ki cenijo oziroma jih zanima pač dizajn kot tak, krati pa niso obremenjeni z materialom oziroma jih tudi zanimajo nove tehnologije, ker če neko tako sporednico naredimo med najnim uhanom, recimo tem velikim 3D printanim, pa nekim zlatim malim uhanom, je v bistvu to nek zelo približen isti cenovni razred. Vemo, da je plastika vseeno v naših glavah zelo neka taka potrošen, pocen material v bistvu. To je pač poliamid, končni produkt je poliamid v teh printanih kolekcijah, tako da v bistvu nekdo mora v tem videti neko dodano vrednost in ta je verjetno pač res v tem dizajnu pa v sami velikosti teh uhanov. Tule je ena predstavitev v bistvu sodelovanja celebrity, v bistvu znano osebnostjo z Kitajske. Ona je precej znana kitajska pevka z imenom Lore Shang. Z njo smo sodelovali na različnih nivojih, to se pravi od tega, da je nosila najne stvari, na različnih dogodkih do tega, da se je pojavila v spotu, na CD-ju, do tele zadnje odrske podobe, ker smo naredili cel koncept, ko se ona predstavlja pač na odru s temi headpisi, odrskimi maskami. Potem pa zelo hiter pregled tega, kje so se najn nakit pojavil. Kot smo že omenili, ima zelo veliko navezavo s kitajsko oblikovalko Mašo Ma, to pomeni, da se v bistvu ta trg kar nekako odprl najnim izdelkom, to se pravi, da so bila pač v teh fashion magazinih od Vogue, Kitajske, Elle, Taiwan, neki evropski magazini, Harper's Bazaar. Imamo zelo dobro sodelovanje s Kartelom, to je v bistvu nek concept store v Dubaju, ki tudi dela pač svojo komunikacijo po svojih mrežah, to so te leve fotografije. In pa zadnji nek tak moment, ki se je zgodil, se je ta pas najn pojavil na coverju od Ella, v bistvu nosga pa tudi neka zelo znana kitajska igralka, mislim, da je Bing Bing. Tako. Ki je zdaj v zaporu, ja. Kle pa samo neko par slik, zbranih slik, kakšen je naš ta vizualni nagovor, visual storytelling samega brenda, kako se lotujemo teh konceptov fotografij. Neki so fotkala sama, neki večinoma pa sodelujemo s slovenskimi pač priznanimi fotografi, od Saša Hesa, Marija Zupanova, Matjaža Baniča. Recimo tale prva kolekcija Winter Garden je bila v bistvu narejena, smo delali 2 shootinga zares, 2 različna. Eden je bil v bistvu pač inspiriran s tem zimskim vrtom, to se pravi s to stekleno kupolo z odrezano glavo, ki pač sporoča neko minljivost, pa nos pač naš nakit. Drugi tale zimski moment je bil delal posebej za ta tekmovanje International Talent Support, kjer so bila finalista. Tako da malo vidite, da v bistvu iščemo zmer mogoče take malo bolj emotivne, malo posebne zgodbe, tudi v samu temu vizualnemu nagovoru, kar se fotografij tiče. Nimamo nekih klasičnih fotoshootikov, ampak hočemo zmer pač razložiti to temo, na katero je nakit tudi delan zares. To je bil v bistvu najn prvi sejem, čisto da malo vidite, v bistvu, kaj bo treba narediti na unih 2 kvadratnih metrih tega buta. Šla sva s platforma Not Just a Label pač na ta sejem, seveda povabljena, naredila sem neko tako prezentacijo, to sta bile te 2 najne prve kolekcije tam. In pa v bistvu na zadnje, ker so se lotila tako prav zares ene prezence na sejmu, so se pojavila na Tranoj, to se pravi, to je nek zelo precej eminenten pariški sejem. To pomeni, da v bistvu moraš biti izbran, da tam predstavlja svoje stvari, hkrati pa to predstavlja kar precej velik finančni zalogaj. Pač hotela sem je to izkušnjo, pripravila sva stvari, kakor so dobro mogla, delala sva in fashion video z ekipo iz Berlina, Komposter, fotko nama je Mario Zupanov. Razvila sva prav neko to komunikacijo, ki je bila vezana na temo same kolekcije, ki je bila pač imenovana Flamboyant. To je bilo v bistvu obdobje v gotiki, ki ima neko značilno, zelo specifično rozeto, ki se pojavlja na katedralah gotskih in iz tega je pol izhajala in pač oblika nakita, hkrati pa v bistvu cel ta vizualni nagovor kolekcije. Vidimo to neko zlato zapestnico, ki se prebija skozi to gotsko rozeto, v kateri imamo neke krope fotografij. Pa desno nek tak prelom enega lookbooka, čisto za občutek.
Naredila so tudi v bistvu, imela sva in slogan spisan, Urša Ergič nama je tekste napisala, tako da v bistvu ta celotna zadeva bila zelo pripravljena od začetka do konca. Drugač pa najna sejemska izkušnja pa tako, no, zelo pač zanimiva, fino je bilo, sejmi so se malo spremenili v tem času, ugotovila sva, da v bistvu nama to ni primarni način pač prezentiranja brenda, prvo ful velike denarje treba vložiti, drugič je pa to ti kot nek new brand na enem takmu sejmu, to pomeni, da moraš v bistvu ti biti vsaj še par let zaporedoma konstanten pač prezentirati svoje kolekcije, kar je pa danes zelo zahtevno. No. Tako da pač najna izkušnja bila čisto v redu, ampak sta uporabljala druge kanale in pač sejmi pač v bistvu niso se izkazali za primerno pot za najn brand. No. Tako da to je to. Hvala.